za mene verjetno dobra stvar je bila, da sem živel v pač majhnem kraju, kjer so bile kinoprojekcije samo v vikendih. In pol mi je pač tega zmanjkalo, pripovedovanje zgodb, in sem začel filme snemati sam, že kar hitro, tako v osnovni šoli. Imaš še kaj od tega, kar si posnel shranjenega? Ja, imam shranjenega, ampak se zelo sramujem. Pa bomo pogledali en klip? Ma lahko, lahko. Poglejmo klip, kjerega filma? Twin Killer, ne. In uživajte. Jo, dobrodošli. Ko smo kaj? Mi smo dober. Vi? Mi smo tudi dober. The best. Ko ste vi? Upam, da se imate fajn. Ja. Dobrodošli v podcastu Profil. Profil, kjer se pogovarjamo z različnimi ljudmi. Različnih profilov. Ko so že usklajene, dobro sva. Nulo, ker je že četrti profil. Jure, Mark. Do bo danes postavljeno vprašanje komu? Jaz. Tebi. Men, okej, okej, vredno. Wow, danes se bo res čisto sinergija. Ful nam odgaja. A si že kdaj? Zdaj, jaz sem delujem. Ja. Pogledal kakšen film. Ja, sem. Ja, jaz tudi. Ne, mene zanima. Mene bolj zanima, si kdaj res velik filmov pogledal? Da bi rekel, da sem ful velik filmov, tako verižno, v tem smislu bingeanja, nikoli zares. Odpreš škatlico cigaretov in od prve do zadnje vse pokadiš? Tudi ne bi rekel, da sem tak tip človeka, ki bi ful filmov pogledal različnih. Mogoče sem kakšen film večkrat pogledal. Pač, to sem je, jaz sem ta tip. Da mogoče kjer žanr teh filmov si pa? Mislim, komedija, vedno komedija. Kaj pa ti, Jure? Ja, približno tako kot ti. Mava pa danes enega gosta, ki je pa verižni gledalec filmov. Gledalec filmov. Tako imenovani filmofil. Ja, filmofil, ljubitelj filmov. Dami gospodje, z nami je danes tukaj je Matej Patlak. Živjo, Matej. Živjo, bodite lepo pozdravljeni gledalci, bodite lepo pozdravljeni Jure in Mark. Hvala. Mi da se danes z Matejem že kar malo veliko časa preživela, mi smo se ful fajn, bilo že kar strah, da smo pokurali veliko nekih tem, ampak bomo danes šli skozi vse čez. Še enkrat, na pamet smo se dogovorili in gremo od začetka. Matej, seveda dobrodošel, kakor se že rekla, ti si filmofil, kva je spoh to zares pomeni? To pomeni, da je, da v bistvu bi lahko rekli, da živim od filma in živim za film. Film je moje življenje, velik del mojega življenja, tako da, ja, recimo, da nekih tak razložimo, no. Prav, film je tako, kot je za rožo sonce, je zate, ja, pač tako, film in za me, ne, sendviči in hot dogi. In za me, burek, ja, seveda. Burek seveda. Ne. Ja, hudo. In kako, se pravi, poznavate, ti si filmofil, ampak nisi samo to, si tudi novinar, si kritik, si... kako človek to ljubezen do filmov? Kako, daj se, če jaz sem filmofil, zdaj bom pa še novinar. Kaj se je zgodilo v tvojem življenju, da si bi tako? To je zdaj to, to hočem početi. Uf, to je ena zgodba, ki sega tam nazaj, rečemo, ko sem bil star 6-7 let, nekaj takega. Ker v bistvu, moj prvi obisk kina, no, lahko tako rečemo, ki je bil pa nekaj posebnega z vidika, ker je moj oče na pačni film me peljal gledati in sicer takrat je bilo... Striptiz. Ne tako hudo na pačni, ampak takrat v glavnem so bili, še, itak, mislim, še ni, mislim ni bilo, nismo še imeli interneta, tako kot je to zdaj. Tako da edin način, da si videl neke inserte, odlomke, napovednike, so bili ti TV oglasi. Predvsem zdaj za otroke so bili aktualni ti McDonald'sovi tajin oglasi, ki so v bistvu promovirali nek Happy Meal. Ampak med tem, mene Happy Meal ni zanimal, ampak ne res, med tem pa so v bistvu res kazali neke, bi lahko rekel človek, ekskluzivne posnetke, ne, ni bil navaden trailer iz samega filma. Ki so ga promovirali in jaz sem to videl za film A Bug's Life, ki je bil v bistvu Pixarjeva produkcija, ampak takrat je že Disney sodeloval s Pixarjem. Življenje žuželjk v slovensko in seveda jaz sem, pač to glavni lik je flik, mravla, modra. In jaz seveda očetu težil, ne, ne, to pa zdaj pa res, tukrat si me že nasral, ne, zakaj ne gremo v kino. Zdaj pa gremo v kino. In je rekel, ja, ok, sicer ne takoj,
po par tednih morenja. Je rekel, ok, pa gremo v kino, ker je mogoče spoznal, da je pač bolj pametno. Z mlini na veter boj, če s mano. In v glavnem, ja, pač on ni zdaj nek poznavalec filma bil, niti nek se ni zanimal tako hudo za film in je pač si zapolnil mravlje. Jaz sem mu povedal naslov, ne, to zdaj povem. Ni tako, da me jaz nisem naslova povedal, ampak pri njemu sem pač mravlje se ostale. In ja, in pač cel vesel nama sestro reče, bil je petek ali pa sobota. Tako, zdaj pa gremo v kino gledati te mravlje. In seveda, jaz sem bil cel happy, dosegel svoje. In gremo mi v kino, na kar jaz pridem v dvorano, kjer so ta plakat spredi in vidim, da to ni spravi mravljenje. To je bil Mravljinec Z, oziroma Ants, ki je bil konkurenčni animirani film studija DreamWorks, njihov prvi film celo, ki sta ga Katzenberg pa Steven Spielberg takrat na novo ustanovila. V bistvu pravijo ljudje to več zgodb, tako čist na kratko, kdo je komu krado, naj bi imel Katzenberg prvi idejo za film z žuželkami, ampak ko je zapustil Pixar, je to idejo Pixar si razlaga, da ideja ni mu stala, on si razlaga, da idejo sabo vzel, ampak v bistvu dobili smo v enem letu dva filma o mravljah, ki sta pa radikalno drugačna. In si gledal napačnega. In jaz sem gledal iz mojega vidika takrat napačnega, ampak za celo kariero, pa tudi, da sem danes tukaj očitno pravilnega. Aha. In sicer, ker moj oče je tak dosleden kot je, je rekel, ne, zdaj sem kar te kupil, ne, zdaj bomo to gledali. Ne. Zdaj pa, če hočete ali nočete gledati. In, sorry, kaj te prekinjam, je tvoj oče naredil pravo izbiro, ali je bil ta film boljši od tega konkurenčenega? No, ker zdaj do tega pridemo. V bistvu, stvar je taka, da sta oba filma, bi jaz rekel, kvalitetna, ampak pač Življenje v žuželki je dokaj klasičen Pixarjev, tudi malo Disneyjev izdelek, medtem ko pa je Mravljinec Z oziroma Ants unikaten v vseh pogledih, že zaradi tega, ker glavno vlogo takrat še ni bilo sinhronizacije v slovenskih kinih, igra Woody Allen in je ta glavni Mravljinec, Mravljinec Z. Dejansko nek neuretik, cinik. Film se začne tako rekoč z genocidom. Umre, čisto vse mravne, razen ta Mravljinec Z. In odpira res pozanimivo. Tudi animacija, zdaj mogoče za otroke dan danes bi rekli, da je grda. Ker je res ta začetki CGI-ja, Computer Generated Images. In ampak odpira res teme, kot so individualizem, potem tudi svoboda, kaj je svoboda. Tako da je veliko več ti da, kot bi mi dalo Življenje žuželk. A pa ta šestletni Matej, ki je hotel to modro mravljico videti, a je že imel vse te ideje v filmu takrat, a se to ustvaril naknadno? Viš, to je zelo dobro vprašanje. Jaz bi rekel, da je ta film dejansko, in to sem tudi povedal režiserju, ko sem ga spoznal, ko sem imel intervju leta 2018 v Benetkah z režiserjem Erikom Dernelom, ki je med drugim tudi oče franšize Madagaskar, to zagotovo poznata. To je bil dejansko tudi njegov prvi film. In jaz dejansko verjamem, da če bi takrat šel gledati Pixarjev Življenje žuželk, bi znalo biti, da me ne bi toliko navdušilo, ker je bilo dokaj podobno pač temu, kaj se lahko na televiziji videl, pa Mravljinec Z, pa je bil res neki wow. In bolj, ko sem jaz ta film pogledal, sem bil res navdušen, težil očetu, da hočem plakat, da hočem karkoli, ki se zelo ni dalo dobiti in je pač oče potem šel v kino in temu kino majstru je rekel, karkol, je rekel, on plakatov nimamo več, karkol. In Lobby Fotosi, to je ena zanimiva stvar, ki je izumrla. To je bilo narejeno, kot ime reče, mi Slovenci smo jim pravili kar Fotos, smo Lobby spustili. V bistvu je bilo namenjeno kino dvoranam, tem malim, da so razstavlje, to so dejansko fotografije iz filma, in so jih razstavljali v tej svoji, ko bi človek rekel, veži oziroma pred dverjo. In v glavnem, ja, in je dobil celotno kolekcijo teh Lobby Fotosov od Mravljinca Z. In dejansko, ja, to sem jaz pol tudi
Kasneje, ko sem spoznal tega režiserja, mu dal za podpis, tem je tudi skice gor narisal, bo to je bil res navdušen, ker to so Lovi fotosi, se res enaka izumrla umetnost. In ja, definitivno sem mnenja, da če bi šel gledati kak drug film, verjetno ne bi bilo takega navdušenja in posledično pol, ker no, posledica pol bila, da sem bil v kinu vsak vikend. In sem pogledal vse filme, tudi pol je prišel, vem, da Dosje X film, sem pač očetal nasral, da pač Mislim, nasravo, nisem mu povedal pač, zakaj se gre v filmu. Se pravi, takrat si se zaljubil in tako, v film in v kino. Točno tudi. Okay. Karate. Se mi zdi, da ta dogodek tako res na nek način upiše, kako se človek transformira iz nega preprostega človeka, ki je navdušen nad filmi, v to, da postane res kritik. A se ti spomeniš svojega prvega filma? Se to sem dohodil tudi jaz tebe vprašati. Jaz smo, zdaj sem vse čas. Okay. Moj prvi film, mislim, jaz sem kot otrok, če grem tja, kot otrok, sem imel ful težav, da sem velikrat zaspal v kinodvorani. Se mi zdi, da moj prvi film je celo nekaj v smislu ta Levi kralj varianta. Lahko, da sem se tudi zmislil čist, ampak samo to imam spomin, da sem zaspal. A v kinu? V kinodvorani. Moj pa spomin, pa verjetno ne, ker to boš ti sigurno ne vedel, koliko nazaj je pa ta Pirati iz Karibov. To je v bistvu 2003. Se pravi, da me zdar... 15. 35. 2000. Dejansko veš na pamet. Ja, mislim, ne za vse film, ampak za velike. Ok, 2003, star sem bil... 12 let. Ne, koliko? 20 let nazaj sem... 12 let sem bil star. A sem bil takrat prvič v kino. Upam, da ne. Ja, jaz bi rekel, da si bil. A? Jaz skoraj bi rekel, da si bil. Bil pa siguran kino Jesenice. Jeseniški kino. The best. Ne, mislim, tako prva resna izkušnja kina, pismo, ful težko. Resna izkušnja. Ja, tako, da mislim resna, da bi rekel, da ka nisem imel tega momenta, da bi me nekaj tok pustila, veš, nek pečat na meni, da bi, ne vem, da bi v temu pač še danes lahko razlagal. Kako se pa, se pravi, takrat so tej film si ga vzljubil, kako je pa zdaj to ratal, da je to zdaj ratal tvoj poklic konc koncev, pa da se ja, ukrog tega tvoj življenje vrti? Problem oziroma za mene verjetno dobra stvar je bila, da sem živel v pač majhnem kraju, kjer so bile kinoprojekcije samo v vikendih, pa še to verjetno so poleti imeli dopusti itd. In pol mi je pač tega zmanjkalo, pripovedovanje zgodb, teh gibajočih sličic. In sem začel filme snemati sam, že kar hitro, tako v osnovni šoli. Okay. In verjetno potem sem videl, da se da tudi zgodbe povedati tudi sam. To je bilo tako, ne, da si gledalci predstavljajo, ko nimaš dobenega budžeta, ko si v osnovni šoli. Tudi igralcev, nimaš dobenega castinga, pa ničem, pač greš do sestrične bratrancev, ki jih zdaj ful lepo pozdravljam. Oni se verjetno tega ne... Tudi mi dva živijo. Tako lepo spominjajo tega. Ampak ja, pač jim poveš, danes snemamo film in ti igraš morilca, ti igraš truplo. Seveda. Mislim, da to... Zelo dobro razumeva, pač so posnela marsikaj. Niso več v osnovni šoli, ampak princip ostaje enak. Zelo, zelo stara sva. Tako da živijo sestrične in bratranci. Moji, predvsem. Ja, ki igrajo truplo in murilce. Ja. Ja, poznava ta princip. In dejansko, imaš še kaj od tega, kar si posnel shranjenega? Ja, imam shranjenega, ampak se zelo sramujem. Oziroma pač sramujem pač z današnjega vidika, oziroma... Z očmi, ki jih imam zdaj, z današnjim znanjem, pač vidiš veliko pomankljivosti. Ampak je pa... Ampak bil si otrok, se ne možeš biti to kritičen do tega. A zato ta moment, ko se bo tle pojavil tak mojhen okenček, pa bomo pogledali en klip? Ma lahko. A res? Poglejmo klip, kjerega filma? Zdaj kjerega bi bilo. Mislim, zdaj, da ne bomo se zlagali, ali bo... Life Plans mogoče, ne, to je zelo cool bilo takrat med angliške naslove, ali pa Twin Killer, ne. No? Twin Killer, meni je Twin Killer ful. Twin Killer je definitivno. Bunkrovo Twin Killer. Tako da, če, dragi gledalci. Zdaj se bo pojavil ta klip, če se ne dragi bo. Dragi gledalci, pač, vod, dragi gledalci. Ja. A je to primerno? Mislim, na... Pred tako množico. Pred tako množico ljudi. Vseh 300 ljudi bo danes. Tako. Ja. Definitivno. Ok, napoved? Twin Killer. Twin Killer. Twin Killer. Grozljivka, ki ni grozljivka, ampak tudi ni tako smešna, da bi bila komedija.
Ampak to je najžanr. Ja, ja, mislim, da nič, blestivo nič. Tem žanru. Tako da, ja, sej ne bomo celega pokazali. Ne, ne, okay. Ne, ne, ne bom. In uživajte. Eva, pojde poklicati policijo. Nujno, teži! Eva? Eva? Marijana! Ne! Ne morem verjeti! Ubila si ja! Wow, the best. Ti si genij. Matej, ne, te ne bo sram tega. To je bilo super. Mislim, da... Res, brez hitca. The best. Ja, the best je bilo. To, kako je poje ta dvojček ubil v bistvu drugega dvojčka. Zihar ni bilo tako, ampak... Dvojčica? Dvojčica. Dvojčica je bila, dvojčica je bila. Ti si... To je bilo ful dober, to je bilo ful dober, brez heca, jaz, če se moče to sliš malo sarkastično, jaz pač dajem vse pohvale. Zato, ker mislim, hočem se povezati s tabo, pa tudi ti verjetno. Ne, a ja, ne. Da smo v mlajših letih počeli to, ja. Da smo snemali, pač, da smo imeli ta nek nagon k temu, da pač moramo snemati, da moramo ustvarjati neke neumnosti in jaz se spomnim, to je bilo, mislim, saj zame, jaz vem, da je bilo to veliko nekih filmčkov s prijatelji, pa še ti sem celo enega pokazal svojega nekemu bruhanju iz srednje šole. Ja, v srednji šole, jaz sem imel že prej nekaj, ampak to je bilo brez scenarija, pač, ko si takrat dobil kamero in pa si rekel 3-4 zdaj in si samo snimal. Kar je ful tudi zanimiv, da smo v bistvu tudi ugotovili, da smo vsi isti letnik, da ja, to je nekaj izgleda našega, ki iz te, se mi zdi, da smo, ko smo odrašali v 90-ih, so prišle te kamere, ja. Te ročne in pa je bilo to cela neka revolucija, se mi zdi, je res spodbudil to kreativnost. No. Pa če danes gledaš, mislim, glih to se tudi mi da pogovarja danes, kako se neke stvari slabo postarajo, to se nikoli zares slabo ne postara, ker je res tok nekaj dobrega, je nekaj nostalgičnega, se mi zdi, ker je nek spomin na te naše otroška oziroma najstniška leta, ko smo res se prepuščali te naše kreativnosti. Zanimiv, kar sem pa jaz pogrešil, mislim, zdaj za nazaj gledam, pa ni bilo virov oziroma ljudi, ki bi te pri tem kukorkol usmerali. Res, so bili pač starši, ki so to pogledali, pa so rekli, bravo, haha, smešen. Nisi pa vsaj jaz takrat imel nek, ali nikogar, ali pa nekih virov, ki bi rekel, ja, ne, v bistvu, lej, to, kar si naredil, nima nobene strukture, to ni nič, začni od začetka in peli stvar tako. Ampak dobro, se to verjetno pol, ko gotoviš, da je mogoče to tvoj klic, da se pol vržeš v to in začneš raziskovati strukture. Bolj se mi zdi, da je zanimiv, da mi nikoli nismo imeli neke težnje potem, da nas ljudje vidijo množično. Jaz sem imel, sam mi ni uspel. Ampak tako se mi zdi, da šele danes se mi zdi imajo otroci ja, to ogromno težno z vsem temi TikToki. Za TikTokom, YouTubeom, ja. Sam res. Strinjam. Takrat to nimčim. To zdaj ta naš gon potem, da si bil nek frik s kamero, se zdaj... Ga zdaj v TikTokih, Instagramih, v teh stvarih uspejo sublimirati. Dejansko. Kako pa, evo, govorimo o poteku časa. Kakšne spremembe ti opažaš v filmu, v filmski industriji? Kam vse skupaj to gre? Gre v pravo smer? Kaj misliš? Predvsem me skrbijo budžeti teh rečemo največjih filmov, ker tole pa gre zadnje čase res mislim, te številke so pretirane. To, kar je bil včasih najdražji film, recimo Titanic, kasneje pol Avatar, to zdaj ni nič, kar stane v neki povprečni podnarekovaji filmi. Recimo ta nov Indiana Jones je, mislim, da 12. najdražji film v zgodovini vseh časov. 400 milijonov. Koliko? 400 milijonov. 400 milijonov? In trenutno ta trenutek... Tega je šlo polovica samo Harrisonu Fordu, da je...
Da je pri svojih 80-ih rekel, ok, prav, bom snemal. Ja. Ta trenutek je celo samo zgolj pri 250 milijonih, kar se zaslužka tiče. Pa da še, ker marsikdo misli, ok, če film zasluži 400 milijonov, pa je stal 400 milijonov, to pomeni, da, da ni dobene zgube. Če bo 400 milijon, pa je milijon dobička, ampak žal nitko. Ker, mislim, žal za mene je to super, ker kina vzememo. Zdaj, ne smem točno procent povedati, ampak tako, med 40-60% odvisno od države. Uh-huh. Vzame kina od pač tega. Si kar dosti točno povedal, ja, okay. Ja, ne smeš, ampak si. Tako, mislim, zminimiral na... na tako da ja, tako da dejansko zdaj veta, da to pomeni, da če nov Indiana Jones s marketingom vred stav 400 milijonov, da mora zaslužiti tako, vsaj 800 milijonov, da, da, da si se pokrije s to. Čak, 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 koliko denarja si ti od teh 400 milijonov potegnil, a? A imam jaz tukaj milijonarja, a je možno? Nažalost ne. Oh, nažalost okay. Ne. Mislim, smo imeli dejansko, zdaj pa res ne smemo v številkah, ker distributerji. Ne, ne smeš, ampak daj, tako ka prej. Imeli smo dejansko, smo imeli, bi si upal trditi, kar se kin tiče, najmanjši padec iz prvega na drug vikend, zato ker v, po svetu, pa v Ameriki je bil tako cirka 56-58%. Kar je zelo solidno pa za nek blockbuster, ampak ni pa solidno, če je ta blockbuster prvi vikend zaslužil 60 milijonov dolarjev, stalo je po 400 milijonov dolarjev. Ker to a novaj. To za Indiana Jones govoriš? Tako. Mm. In mi smo imeli pač padec dejansko samo 17% ne? Iz prvega na drug vikend. Bottom line, milionarje. Milionarje, definitivno, dobro, definitivno. Dobro. Bottom line je pa v bistvu to, da je Disney že zdaj odpisal film in ugotovil, da bi imeli saj cirka 200 do 250 milijonov dolarjev izgube s tem okay. filmom. Kaj pa toliko stane v temu filmu? Sej v bistvu, dobro. Mislim, a nikoli nisi vidiš špice za ta film? Ja. Poglej si, kdaj špico ti... na konci, izhodno špico, kaj ja. Ti napiše, koliko ljudi dejansko dela. Res, ja. Celo leto in pač samo začni računati, da moraš vsega tega človeka tako. Plačati. Ja. Je pa res, da misli, te številke grejo res v vesolje in to me recimo zdaj pri teh novih filmih res moti, ker potem pač prije ta problem, da film naredi izgubo in potem je kriv režiser, potem je kriv igralec, vsi so krivi, sam pač ne studio. Kaj pa so zmeraj dražji, a so tudi zmer bolj kvalitetni pa kakosni? Mislim, ti zdaj govorim res o teh blockbusterih, imaš pa drugo stran, tako si izpostavil, so pa pač ti neodvisni filmi, ki se pa tudi cvetijo tudi dan danes, pač... ki pa dejansko, to, kar smo tudi prej malo omenjali, pač na nek način je danes polažje film posneti. Že če imaš telefon dost dober, mislim, obstajajo res dobri filmi na celoti na telefon posneti, ki so bili tudi na festivalih v Berlinu, so nagrajeni. Tako da je, da se tudi za malo posneti, ampak ne vem, ko imajo ti veliki studiji tak fetiš oziroma potrebo po tem, da vsaki dva meseca zdaj posnemajo najdražji film vseh časov. Mi to z Markom imamo en fetiš. Jaz se ponam več. Da ne vem, če so, čem boš zdaj govoril. Ne, ne, ne v usnju pa jahanju pa. A ja, ok, ok. Hvala Bogu. To je za naslednje teden. Včasih smo se jaz, pa njegova punca, pa moja punca, oziroma parkat, smo se dobili. Ja, ok, to mi bo všeč, všeč mi je ta tema. In gledal slabe filme. Prav večer slabega filma. Kaj smo gledali, mogoče boš kaj poznal. Gledali smo neka brata. O, tist na film, na Netflixu je nek film, ko je že naslov, nek polski film o dveh bratih. V bistvu je grozljivka o neki skupini mladih ljudi, full high budget, Netflix. Neke ogromne glave, grozne. Evo, ja. Tukaj je slikca tega filma. A poznaš ta film? Ja, poznam. Mislim, da je celo drug del prišel, pa neki z gozdom in slovi se motim. Ampak tako, high budget, ne vem, koliko milijonov produkcija. Ampak... Mislim, da so se to je... do postcala od smega, kaj sva videla, koliko denarja je šlo. Zato, ja. Kakšno je tvoje mnenje o tem filmu, recimo? Težko sploh. Kakšno mnenje, da, mislim... A je tak film potreben, a je treba ne, snima take filme? Definitivno ni potreben, ampak mogoče, pač jaz se nimam nek zaglih za filmskega kritika, bolj za advokata, ampak imam pa tudi pravilo, da če mi film ni všeč, sploh da nič pozitivnega ne najdem,
o njem preprosto ne govorim, oziroma ne pišem, tako da ta film ne boste nikjer najdli na mojih kakršnikolih kanalih. Ampak ga, jaz ga priporočam. Meni je, meni iz tega, če si ljubitelj slabih filmov, kar jaz osebno mislim, da sem, ker lahko uživam v slabih filmih, je pač to bil tako en res dober večer. No. Mogoče, kaj si misliš o spohu temu binžanju, oziroma ne binžanju, gledanju slabih filmov? A si ti ta tip, a lahko uživaš v tem? A je kakšen film spoh slab? Ja, mislim, to je zelo dobro vprašanje. Ta, ki sta jih zdaj omenila, sta precej blizu, ampak jaz bi priporočil vama predvsem, pa tudi poslušalcem in gledalcem, film The Best Worst Movie, ki je za me eden izmed najboljših filmov vseh časov, je pa dokumentarec o zapuščini na nek način in o najslabšem filmu vseh časov, po mnenju neke stroke, tudi na IMDb je dolgo časa bil na prvem mestu najslabših filmov vseh časov, zdaj mislim, da ni več, Troll 2. Poznate? O ja. No? O ja, to sem jaz hotel vas takrat prosil, da gledamo. Troll 2. Ja. O no, ja. Ta dokumentarec je res nekaj najboljšega, res, meni osebno eden izmed najboljših filmov, kar sem jih v življenju videl. Možeš pa Trola najprej pogledati, verjetno. Ne, ne rabiš. Ker je toliko dober dokumentarec, da razumeš in režiserja, in igralce, in to je Claudio Fergaso, ki nas sigurno ne posluša, zato ga bom pozdravil, ker smo tako malo v kontaktu. On še zdaj, jaz mu to kupimo, on vedno reče, tako Italijan, ne, vedno reče, I think I made a really great film, you know, just people just didn't understand, but it was a really great film. Troll 2, on je režiser Trolla 2. Claudio Fergaso. Oh my god. Yeah. In Troll 2 je tudi zanimivo, no, ker zdi se, ki niso gledali, ne, v filmu ne vse dobenega trola videli. Že to je genialno. Ja, v bistvu se, kva so že neki... Golbini. Ja, ja. Ampak naslov je Troll 2, zato ker je prej že en trol obstajal in se mi zdelo pač pametno. To so bile te cenene italijanske grozljivke, ki so bile narejene za ameriški trg. In je tudi zanimivo, da so jih snemali v Italiji. Igravci so pa vsi Američani. V Italiji je bilo snemanje? Ja, ja. Mislim, zdaj si nem trdil, če je bilo res v Italiji posnedno, ampak produkcija, se pravi režiser, Claudio Fergaso, pa to je Italijan. Zdaj pa res si me dol. Mislim, da imaš pravo, da je bilo posneto vseeno v Ameriki, ampak celotna produkcija je pa v bistvu evropska. In, ampak je zelo zanimivo, kako so ti igravci končali. No. In je tako zelo ganljiv je ta dokumentarec. Je sedaj izmed najbolj ganljivih filmov, kar sem jih v življenju videl. Ne vem, jaz zelo redko jokam, ampak pri to film je prej zganil dosobstno. In priporočam in tudi da malo odgovor na vprašanje, ali so slabi filmi sploh, ali so slabi filmi, pa ali slabi filmi so sploh potrebni. Jaz mislim, da slabi filmi so biseri med filmi, mogoče to sliši zelo romantično, ampak zelo romantično. Je vse nekaj bistveno bolj avtentičnega v njih, kot po marsikjeremu drugemu filmu, ko ljudje rečejo, da je bil v redu ali pa da je bil dober. Ne vem, no, že tako, ko pomisliš na zgodbo filma The Room, yep. Ne, pač se pravi ta Tommy Wiseau, pa pač ta njegova sploh, kako je on si res srčno želel narediti film, ampak cela pač ta Hollywood mi je rekel, ti ne delaj filma, ti si za nič, pač slab igralci, vse je slabo, ampak on je bil tako, ne, jaz si toliko želim ta film narediti. In pač naredil sicer slab film, kakor ga mi gledamo, ampak pač res nekaj avtentičnega. Ja, ima dušo taka stvar neko. A imamo, v Sloveniji imamo tudi neke te grozljivke, ki bi lahko pasle v ta koš slabih filmov. To ne vem, jaz nisem fan grozljivk, ampak ja, on je definitivno mislim, pač fan. Zdaj ne bi se glih rad dobenemo zamero, jaz sem dobenjel te filmarjo, ampak jaz sem slišal, da je tale prva slovenska grozljivka, precej slab film, sem zdaj mi je pa naslov šel. Idila? Ne, pred Idilo v 90-ih, malo po samosvojitvi je bila. A igra noter ta? Ta? Všeč mi je ta, lako se vemo. Lako se rešiš, da rečeš un. Peter Musevski. Peta Musevski. Mislim, da on tak igral vseh slovenskih filmih. Vseh slovenskih filmih, ja. Samo mislim, da v tej grozljivki ni igral. Ja. Ampak, ne, naslov mi je res to šel, ampak načeloma jaz ne poznam, no. Jaz vem, o čem govorimo.
Masakr. No to. Pa Masakr 2. Masakr je tako. To dva tudi moja ljuba filma. Ta dva imata podobni renome, kot od nas omenjeni, tako The Room, pa recimo se strinjam. Ampak meni je bilo... Ti si neko drugo grozljivko mislil. Jaz sem mislil pa še eno drugo grozljivko tako. Ki je bila dejansko uradno pač prva slovenska grozljivka, ampak zdaj mi je res... Ampak to je bila profesionalna produkcija. Profesionalna grozljivka? Je bil ta... Ne, Rac, kaj je že noter? Mislim, podobno je bilo kot tist, če se spomni ta famoznega akcijskega slovenskega filma Patriot. Ja, ja. Ja, no, to je bila podobna zgodba, ne? Zdaj bomo posneli pa res, tako si rekel, profesionalno grozljivko, ne? Ampak je pač... šlo na robe, marsikej. Zanimivo, to sem jaz opazil. Veliko amaterskih filmov štarta na grozljivko. Ja. Tudi v, ne vem, ko smo bili na festivalih kratkega filma, ful ljudje radi naredijo ali grozljivko, ali pa neko hudo dramo. Ja, to je kar zanimivo. Mislim, mi je zanimiv ta drama moment, še bolj kot grozljivko. Ja. No. Se mi zdi, da veliko mladih, nadobudnih pač ustvarjalcev, filmskih filmarjev, si želijo to dramo narediti. In pa ful veliko, zato, ker se toliko mladi, kakšne teme, ki se jih lotevajo, toliko neautentično izpadejo. Ker, ne vem, v spominu pride nek film o nekmu paru, ki sta imela resne debate o pač razmerju med njima, oba sta stara, ne vem, 19, 18 let. Ja, tako. Tudi to, ej, sestrično, imaš čas za posnet dramo, boš igrala mojo 45 let staro ženo, jaz bom pa tvoj moj. Tako, ampak po svoje pa tudi se mi zdi, jih iz tega vidika uživam, ker ni, objektivno ni dober, ampak po svoje pa spet toliko autentično, pač neki mladi ljudje, ki se želijo tega, to pokazati, to odraslost, ne vem. Ja, pa načeloma, mislim, nekaj je moglo iti prav, da je film nastavno. Ker če ne gre na neki točki, neki prav, filmi pač ostanejo nerealizirani, ne, se je veliko teh projektov. Zabolelo me? Ja. Te... Ideja o nerealiziranih filmih. Jure, se jočiš. Skoraj. Sva pa, a si mogoče najen kratek film gledal, ki govori o ustvarjanju kratkih filmov? Ja, dejansko sem gledal. Profesionalna materija, ne? Yes. To sem videl. To sem videl. To je autobiografski film deloma. Ljudje tega ne vejo. Mislijo, da sva, da igrava. Ne, to sem videl. To sva res videl. No, skoraj. No, jaz sem glih te reči, da fenomenalna igra. Ne? Hvala. Pač, ne, se nisva, igrala sva. Ja, sva igrala, pač, tukaj sva dobra. Dobra sva. Če lahko pač kaj dodam glede tega filma, pa kako jaz to vidim. Se mi zdi, da je bilo res, kakor sem tudi že razlagal tebi danes, je pač govori o dveh nadobudnih filmmakerjih, materijih, ki nekako sta, ko se reče, hočeta biti več, kakor pa zares sta, pa mogoče, no dobro, to je že res malo karikatura tega, kar mi dva hočeva biti, ampak se mi zdi, da cel potek tudi z tega nastanega tega filma bi toliko nekako iskren pa autentičen, da se to res pokaže in se mi zdi, da to ljudje res začutijo, da to nekaj autentičnega in velika tih pojde tako, joj, koji dobra igra, pač ne, samo toliko sva bila iskrena na nek način, da so se pustila pač. Link od spode, če še niste gledali? Poglejte si, ja. Ja, dobi filmček par nagrad. Ja. Kako pa vidiš ti recimo za profesionalne slovenske amaterje, ker nas je kar nekaj v Sloveniji, pa glede na to, da imaš izkušnje z sveta filma, kaj misliš, da so tisti neki pravi koraki, če sploh so možni v Sloveniji, zato da nekaj daš na, ne na papir, na platno filmsko? Ja, če bi imel zdaj 100% pravi odgovor, ne, ja, pa, pa, če ni 100% pa boš. Pa raj, ne. Ja. Se mi je zdelo. Ne, ampak res šalo na stran, ampak težko je reči, kaj točno pali. Definitivno mislim, da je prava smer tudi to, kar sta video brala, da posnemeš neko stvar, mogoče pa probaj z YouTube-om, na festivale, kakšne prijaviš. Mogoče, če imaš kakje fajne scenarije, se delajo tudi ti razpisi, ne samo RTV, imaš razno razne razpise, tudi anonimne.
pošleš scenarij, probaš plest. In ti ga anonimno pojo krade. Se tudi lahko zgodi, tako. Ne, ampak mogoče tudi neko mreženje, tako ste rekla, ker vas je velik teh profesionalnih amaterjev, mm. pa mogoče pride do kakšnega sodelovanja potem. Recimo to vem, da Mitja Okorn pa Jan Belcel sta se dejansko spoznala tako, da Jan Belcel bil full fan, pa je imel neko svojo serijo, pa je pač Miti pokazal in sta dejansko pol legit sodelovala pri vseh nadaljnih projektih. Tako da, kaj takega, mislim predvsem... Les to read, pravim ljudem, to hočeš jesti. Tudi to koristi, okay. zagotovo. Ampak predvsem ne odnehati bi jaz tako rekel, no? Ker prej si me vprašal, pa smo pol se nekak zgubili, koliko se jaz prišel, da je to pol moj job postavil. Ne? Mm. Predvsem nisem odnehal. Ne? Zato ker moj oček je zdaj že upokojen in ni doživel tega, da jaz živim od tega. Je cel čas pravo, ko sem imel odajo na televiziji v filmu, smo imeli veliko platno v Mariboru na televiziji RTS, je pravo, ko vi delate to brez veze. S tem ne moš nič zaslužiti. Mm-hmm. To brez veze, neuporabno, samo čas tratite. Ampak pač takrat je res bilo brez veze. Mislim, dobili smo 100 evrov na odajo, ne? In s tem itak nisi mogel nič. Ampak pol pač res vstrajaš. Uh-huh. Pač moraš biti ne samo v ritles, ampak moraš biti tečen, dobesedno tečen, ne odnehati. No. Mislim, se je pri tem vstrajanju, kakor je težko, se mi zdi na čase, je pol končen rezultat, ko se vse te izkušnje akumulirajo, pa ja. Ko se v bistvu dobiš kontakte, pa če si mal, ko se reče, da nisi sem nek socialni invalid, pa da si mal odprt, se zgodijo pol stvari. Ne? Kje pa so leta, ko pa je to poskušanje po vstrajanju postane samo žalost, tragikomedija? Ja. A je za film, kdaj je prepozno? Oziroma, poznaš kakšno zgodbo kakšnih zelo ustvarjalcev, ki so pa stari posnelke? Veš, da mi je zdaj všel, ampak znanje, mislim, zelo znan eden režiser, sem zdaj ne upam reči imena Brinka, ker nisem siguren kdo, ampak vem, da so zgodbe, ki so začeli tako s filmi, ono, tudi po 40. letu, da so prvi film, tak, mislim, prej so snemali tako odmivo, ampak da so posneli film, ki je bil ali bodi si na festivalu, ali... Tarča posmeha. Daj, no. Tak da, mislim, zgodbe so razno. Imaš tudi te zgodbe, ki je bil igralec, pa pol res se transformiral v filmarja. To mislim, da Clint Eastwood je zelo pozno začel režirati. Mm. Evo, in zdaj gospod je star 93 let in sem kdaj mi je kolega poslal ekskluzivne fotke. Z njegovega novega, zadnjega filma, ki je že, mislim, da 10. zaporednik je zadnji film. Tak da, po moje ni. Ne spodne in ne zgorne me je očitno. Ne. Pri 93-ih režirati nek high veliko produkcijo, tudi klobuk kapa dol. Ne. Ampak dobro se je to tudi veliko klobuk ljudi. Klobuk dol in v roke bergle. Oziroma hojco. Se pravi, ne, nikoli ne odnehati, pa ja, straj. Mislim, se je tako. Ajde, pri 93-ih, če nisi, ne začeti. Ampak dobro, takrat je itak vsejen, pač. Se mi zdi, da gledaj, pač, nekaj časa ti že stane. Vnuke. Če vse prav snimaš, takrat vnuke. Prav vnuke že. Prav vnuke, ja. Oblečene, seveda. Ja, ampak se glih to, se tudi midva nikoli zares niso odnehala, pa mogoče bi... začela? Mogoče je bil že čas. Mogoče ja. Imamo tega velikega renomeja v Sloveniji, ampak dejansko se mi zdi, da ljudje saj na najno serijo Gozdno, tiste, ki so en par fanov je, so tisti, se zelo dobro. Tisti, ki so dober. Do konca pogledali. Tisti, ki so do konca pogledali, no. Medtem, ko eni niso še. Eni. In niso, spoh ne vejo, kaj je twist, kaj je razodetje na koncu. Link ga seveda zdaj ne bomo spodaj. Link od spodaj. Ne, ne bomo, link od spodaj. Jure, nekaj, no, kar nekaj se prikazuje. Se pravi, ja, vztrajata. Ne. Jaz bi kle mogoče, če zavijemo še v neko novo temo, pač naj en gost je, se pravi, reden gost tudi festivalov filmskih, ja. Kjer zbira neko posebno stvar iz teh festivalov. Telefonske številke? Telefonske ne. Številke tudi. Ampak prijatelje? Prijatelje. Dobre filme za kino? Tudi. Še ena stvar.
še ena stvar. Selfije? Selfije, ja. Smo blizu, smo blizu. Ja, verjetno misliš avtograme. Tako, avtograme znanih ljudi. Tako ne... Ne preveč, kako se bi izrazil, bi rekel, da se en izmed celo res največjih zbirateljev avtogramov v Sloveniji, samo da hitro pomirim te, oziroma zmanjšam ta pričakovanja, ki jih je zelo malo v Sloveniji. Tako. Predvsem so to starejši ljudje, ki so tudi zbirali tako nadaljavo, jaz pa to, no to je mogoče posebno spremen, pač da res pač vse avtograme, ki jih imam v zbirki, ki je krepko čez, točne številke, ne vem iskreno, ampak več sto, mogoče čez tisoč. Ampak posebnost je, da so res si osebno men dani. Mm-hmm. Večino krat tudi, ker sem pač egoist, imam željo, da je na Matej, to pomeni, da ko umrem, da pač familija ne bo mogla prodati, ali pa bi se mogla fejs matrati, pa najti nekega meta, ali pa Matthewa, ali pa brisati ta dedication, kar ful ne priporočam, če imate kak avtogram, ki je, na katerem je posvetilo ne probati to brisati, ker te uničili avtogram. A to folk je si že poskušal brisati? Ja. Aha. Ja, ker včasih se zgodi tudi profesionalcev, kot sem jaz, da sem se prilično dobro naučil to črkovati svoje imene, M-A-T-A-J, ampak problem je, ker ko te vpraša, koliko te ime, ne, pač rečeš Matej na gonsko in zdaj njih ta J zelo jebe. Lahko to rečeš, jebe. Jebe je rekel za tiste, kaj niste slišali. To pomeni po slovensko... Ja, mislim, spolno, metaforično pomeni, da jih moti, ampak dobesedno je pa pač, spolno občuje. In se pa zgodi, da si pol Matež, pa tudi sem Mate. Ampak to je vse ok, se mi zdi. Ja, mislim, ko si na tej točki, moram reči, da sem res zelo picajzel, je tako grd izraz slovenski, ampak zelo sem... Picajzel je pa ta uš. Uš, sramna uš, ja. Ne sramna uš. V glavnem, pač mislim, ja, dobro, ok. Zelo sem, več drugi izraz je haklih, sem v slovenskega izraza. Aklah, po grensko. Ja, pač, a veš, ko si res... Pikolovski. Pikolovski sem, zelo lep izraz. Zdaj pa vsi razumem. Tako, zdaj pa vsi razumem. Zdaj sem pikolovski gledal avtogramov, tako da tudi vem, pač za nekatere, ki imajo ful slabe avtograme in pol, če mi da res ful slab avtogram, včasih pol še tako ne iz dan, ampak mogoče par dni kasneje, ali pa kako leto kasneje še enkrat probaš. Ne, kaj pa je slab? Ja, kaj je to? Kaj je ta distinkcija? Ja, mislim, grd. Slab avtogram je recimo, mislim, Casey Affleck, jaz ga obožujem, ne, ampak človek naredi črto, ne, tako, črto, če je malo boljša volje, črto, ki je malo podobna C, če pa je zelo dobra volje, pa naredi C, A. A je mogoče nepismen? A je možno? Dobro vprašanje, ampak ne, imel sem en prijeten dogodek, Kaylee, je pa njegova punca, in sicer so zašuštrali avto, te zvezdnike vedno pridejo iskati pač šoferji, ki ima vsak svojega, in so tam zašuštrali avto in stalno dva čaka in sem jaz bil res edini tam, imamo tudi posnetek lahko. Edini si bil tam. Edini si bil tam. Wow, to se vidi na posnetku. In Casey in Kaylee, ne, zelo imensko pa še to skupaj, sta bila čisto svež par in ko je Kaylee rekla, oh my god, honey, he has a DVD from your film, he didn't even knew that you will be here. In pa sem rekel, seveda, mislim, nekaj je zihar, nekaj imam jaz, pokrivalo, pa DVD od Casey Afflecka. To imam vedno s seboj. Vedno to je. In v glavnem res je bila navdušena in pri njemu si prav videl, kako mu ego zrastlo in vse. In kar je bistvo te zgodbe je, da imam najboljši avtogram Casey Afflecka v zgodovini. Brez zemanjce lahko tudi posliko objavim. Definitivno. Dejansko je napisal, to the very kind and friendly Matej Casey Affleck, polno ime. A ti veš, kdo je ta tip?
Ja, vem. Brat, vem, se je že Oscar do... Tako? Ja. Za Manchester by DC, ja? Mm, vse vem. Dovolj. Ta tip, dovolj. In, no, v glavnem, in, ja, pač tak sem pikolovski. Ja. Imam pa cel kup, no, da ne bo zamisli, imam pa cel kup DVD-ev, na katerih je črta, pol črta, C pa C. In ko pa ljudi, aha, zdaj kaj se je flek. Kako pa to zgleda? O, zdaj, kako bo, on se ne spomne po nobene interakcije, tak folk. Tako je, ja, večina zvezdnikov je res tako, da to je za njih neko delo, ki ga oddelajo. In je to. In se vseda v avto in razmišlja o svoji mački, o partnerju, o otrocih. Ampak je pa par zvezdnikov, ker sem pač tako zelo vpadljiv na nekaj način. Mm-hmm. Ki si te dejansko zapomnil. Recimo Tilda Swinton, to njih je. Tilda Swinton ve, da sem Matej in ve, da sem Matej, ne Matej, ne Matek, ampak Matej z jojem in tudi me prepozna tudi njen partner. Me prepozna in če me ono ne opazi, pa je pač on jo opomni. Mateja še nisi pozdravila. Ampak ja, večina iz... zblenda to, ampak so pa zvezdniki, ki pa mogoče imaš tudi malo več interakcije z njimi, pa niso tako hudo veliki zvezdniki, mogoče, ne? Ki se te dejansko pol tudi zapolnil. Medtem, recimo, pol smo se srečali, mislim, da dva meseca kasneje, z Caseyjem pa Kaleyjem, ki je imel Casey premiero v Benetkah lani svojega filma. In je Kaley dejansko mi rekla samo inicijativno, samo od sebe, I remember you from Cannes. Aha. To pomeni, da očitno tudi njo tako ono nek impresioniralo, pač, da res, ker to, da še malo razložim zgodbo, pač ona dva nista bila napovedana v Cannes. Mm-hmm. In zdaj upam, da ne gledate in ne poslušate, jaz seveda nisem imel... Casey. Dvomam, da ne, jaz ja. Dvomam, ponovat pogledate. Ponovat, ja, ja. No dobro, potem pač presenečenje za Caseyja pa Kaley. Nisem jaz imel DVD-ja za njega, zred njega, ampak za Michelle Williams, ki je bila napovedana in slučajno igral v istem filmu. Ampak pa ga sem videl, oh, Casey Affleck, ne, okej, kaj imaš, oh, Manchester by the Sea. In pol, ona je bila res legitno vdušena, ker pač misla, da res sem, da imam to pri sebi. Za Caseyja, če je slučajno. Meni je res žal, da bo zajel ona tolikrat, sorry, rej, kaj sem... Če bi vedla, da bo ne, povedal, ne bi ga povabila. Ne povezuj njega z najim, ne, kanalom, mi smo, cool. Ja, mi smo cool. Ampak Casey Affleck pač verjetno ni najbolj vreden podpis, ko ga imaš ne, v zbirki. Ne, definitivno ne, ampak je pa tako emocionalno eden izmed najbolj vrednih, definitivno. Okay. Ampak ma, mislim, dejansko tako, brez, da se zdaj nekaj bi hvalil, kaj pa ampak sem, sedaj. Sem se, srečal, se mislim, da sem srečal, mislim, vse, kar sem kdajkoli imel tako kot otrok želil srečati. Mislim, zdaj Berlino, februarja sem končno še Stevena Spielberga odklukal. Zdaj v Cannesu Harrisona Forda, ki je bil ful fajn in njegov avtogram je kar dragocen, ker ne podpisuje tako zelo rad, gospod tudi starejši je že, tako da velik premier verjetno ne bo več imel filmskih. Koliko pa vas je takih frikov? Pa je, mislim, to je predvsem razvito v ZDA, ne. Mm-hmm. V ZDA je to prav biznis. V ZDA ljudje, rečejo se autograph dealer, ki živijo od tega in dobro živijo, ki ima pol avto za, ko bojem, tudi 100 jurjev. In samo s tem, ki avtograme preprodaje. Samo tok za podatek, ti si prišel sem z vlakom. Tako. Ja. Sicer z mojim osebnim vlakom. Vlakom z vlakom, osebnim vlakom za koliko pol milijona? Ja, ja. Tako da, ne, ampak res, predvsem v Ameriki je to razvito in dejansko je pa druga zanimivost, kar pa vsi mislijo, da pa to Američani kupujejo. Ne, ne, kupujejo pa Azici, kar je zdaj največja banalnost, zato ker kultura recimo Indicev, pa Kitajcev, pa Japoncev ni taka, da bi ti do zvezde, tudi če jo slučajno vidiš, res pristopil in jo ogovoril. Kaj se ne spodobi, ja. Točno to. In oni dejansko kupijo od Američana, avtogram od nekoga, ki je dejansko iz njihove države. Aha. Zato, ker je pač se jim zdi to bolj uvidevno. Čisto tak. Ampak te cene so pa res bolane. Mislim, imaš to gre, mislim, iz gorne meje, skoraj ni pre avtogram. Mislim, en izmed najbolj dragocenih avtogramov je tako tragično tudi avtogram od Johna Lennona, ki ga dal svojemu lastnemu morilcu. Ne vem, če pozna ta zgodba. Prav ta avtogram.
je en izmed najbolj dragocenih avtomobilov. In koliko? Ja, to pa že pa govorimo tako, tudi proti milijonu. A hoč avtogram, dva avtograma, za katere boš mogel plačati, da jih boš tako prodal? Veš, da, to sem pozabil reči. Rekel sem, da imam vedno zraven, se pravi, pokrivalo, nogavice od Casey Afflecka DVD in seveda, prsi. Tudi. In pisalo z avtogrami. Imam tudi danes zraven, celotni komplet. Da... Mi da nima kaj podpisati. Je, nekaj bomo podpisali. Ne, bomo že nekaj našli. Nekaj bomo najdeli. Mislim, lahko tudi kako, lahko majco sledeče, da bodo prišli, da tudi to delajo. Tega aba, nihče ne želi spodnice. Tudi spodnice tudi nihče ne želi videti. Noben. Imam pa sive spodnice, tako da mogoče bi se celo s črnim okuljem avtogram videl. Jaz imam sivo... Imam zlato pisalo, pa srebrno pisalo. Ti la daš srajco. Tako. Ok. Bomo dali podpise, bomo tudi posneli, bomo posneli te podpisi, kam bojo šli. Ampak boš pa norel od navdušenja, verjetno. Tako da na konc, na konc posneti, mislim, na konc da... podcasta bo ta posnet. Ne, za, Jure, zajebal si. Mislim, to bo razstavljeno bo v mojih kinih, ker jih je pa več, bo pač potovalo, tako kot te razne razstave po muzejih. In jaz mislim, tudi zdaj tu vas gledam, ostali člani Art Kino mreže, pa ostali lastniki kin, Cineplex, Maribox, pač da bo tudi k vam šlo naprej. Ne? Ja, absolutno bi se spodobalo. Ker to mislim, da sta prejemnika prvega slovenskega Oscarja, ne? Definitivno, saj jaz, tako. Ne zavirajte. Ja, tudi jaz. Avtogrami nimajo samo emocionalne vrednosti, tudi ma, dejansko imajo. Finančno vrednost. Mislim, to brez heca, so ljudje, ki živijo tega, da preprodajo avtograme, in, ampak jaz teh ljudi, ko smo se prej pred pogovor omenili, ful nimam rad, brez zamera, mi gre na živce, zato ker so ful agresivni res. Mm. In pol tudi zelo nespoštljivi, lahko na neki točki, ker to pomeni tudi, da njih ni sram tudi naenkrat red za 10 avtogramov. On ima pripravljeno mapo fotografij in samo suče. In samo suče, dok lahko suče. Mm-hmm. Dok ni zvezdniko too much. A pa si kdaj preračunaval za svojo zbirko? Pa ja, tudi, mislim, bi šla zdaj v... Tudi, mislim, a še sem problem je, ne, to je treba povedati, ker tako sem prej rekel, ker sem egoist, ne, in... Matej je problem, res, to ful zmanjša vrednost. Razen, če res najdeš nekoga, ki je tudi Matej, ali pa se je nekaj res Matthew, ali pa... pač nekaj v tej smeri Matejo, recimo, ali pa katekega. Ker to res, mislim, to ful zmanjša vrednost, ne. Ker pač to je pol za Mateja bilo pisano, posveteno, tudi če je bilo kaj skitirano. Se pravi, skitirano. Več te pomeni, da ti je nekdo naklonil točno to pozornost. Če bi pa teh Matejev ne bi delal, bi pa imel v zbirku zagotovo vredno. Mislim, tudi bi lahko rekli že par, mislim, par ne, ampak tam dosti tisoč evrov pa zagotovo. Mislim, imam brez... Za en dober avto. Ja, to bi rečem. Pa tudi bi že za hišo mogoče. Se pravi, imel si interakcije z znanimi ljudmi, se pravi, več kot očitno Tilda Swifton je... Ena izmed mojih najljubših boginja, tako. Drugače pa tako, mislim, da sem res, da mi je res veliko pomenilo. To mora zdaj ene šestkrat narediti, ker ima res veliko fotk. Daj ti, lahko ti. Da mi je res veliko pomenilo, še bi mogoče izpostavil, mislim, poleg Stevena Spielberga, David Lynch. Okay. Mi je ogromno pomenilo. Quentin Tarantino, ki smo se zdaj že tretjič srečali. Na zadnje cirka, ne vem, če je že mesec od tega. Je bilo ful fajn. On je tako dobro storyteller, tako vidva. Tako da yeah. Se je z njim zelo zanimivo. Ko imaš te interakcije z njim, koliko časa to traja? To so, mislim... Čisto je odvisno. To z Caseyjem pa Kaleyjem, ki je seveda bolj redkeje kot pogosteje, yeah. Oziroma bolj izjema kot pravilo, je bilo debelih 15 minut. Okay. Imaš pa potem tudi tako, ki par sekund, par minut, odvisno, veš, ker so to različne interakcije tudi, ker imam intervjuje pol včasih, ne, tako da sem se zdaj malo zlagal, recimo z režiserjem od Mravljinca Z, ki sem ga zdaj obligatorno, mislim, da že 7-krat omenil, tako da ga ne bomo več. Erik Drnel, z njim sem imel pač legit intervju ena na ena, tako 35 minut, tako da tudi s kakimi drugimi temi, tudi z Rubnom recimo. Ne, recimo David Lynch, Quentin Tarantino, koliko sta ti ona dva dala časa? Quentin Tarantino, tako maksimalno
dve, tri minute. Mi smo pa zabavno zgodbo, ker smo se srečali na avtomatih za čokoladice oziroma Coca-Cola in te stvari in politak sem ga ogovoril. In končalo se vse skupaj z dejansko z high-fivom. Ja. Nice. Pa ti dal podpis? Ja. Super. Nice. A imaš ti kakšen moment, ko si zvezdnika svojih san srečal? Zvezdnika mojih san. Enkrat sem videl nekoga. Nisem vem koga, vem veš, katero. Veš, točno, katero zvezdnico mojih san. Ugan. Domača je. Domača. Kristen Stewart. Ne, Slovenka je Slovenka. Slovenka. In težavo bi imela dati avtogram. Ja, zelo veliko težavo. Julija Adlešič. Njo okay. sem videl enkrat... Okay. To, tako da to je nek tak zvezdnik. Razen, če je levičarka? Ne vemo, kjer roko si zares odrezala, ja. Ampak mislim to, da si... Tega ne bomo gazali. Ne bomo gazali, samo to je bil pač nek moment. Nisem imel nekih takih zvezdniških momentov. Pa si okrej napadl, kje je roko? Ne, to ne. Ampak jaz osebno nisem imel nikoli nekih momentov. Jaz sem to imel en moment. Okay. Ful sem fan enega benda, škotskega, Biffy Clyro. Uh-huh. In so v Ljubljano špilali. In smo s kolegi... bili prej tam in tam nekje bluzili za tem kino Šiška in vidimo se neka vrat odprejo in tam ven stop basist. In vid moj še bolj bledi obraz kot zdaj, je prebledel še za eno tenk in videl, aha, ok, to so feni in je on stopil do nas. Ne? Ja, čuden moment, ko imaš idejo, kva bi se jaz vse s temi modeli zgovarjal, kva bi jaz vse, tam sem bil pa I am potato. Good. In je pohvalil moj parfum in jaz... Oh my God. Ja, pa objel me je. Ne ve, kje ima te slike, ne moram potiskati. Čak, a to je takrat, kad je poljubil strastno potom? Ja, ker so se lizala, boj, policija prišla. Ja, točno to. Tako da, ker ne veš, kaj je narest, pač navali. In vse to, lih to, jaz imam ta idejo, da, ja, kaj sečeš, da je to najslabše srečanje možno, da je tako preveč enega pritiska, po svoje imaš neko idejo tega srečanja, po drugi strani pa ali pač nekaj čist nekaj drugega. Ja, redko izpade, tako kot si zamisliš. Čeprav, ker sem izkušen, znam precej dobro planirati, tudi tako, ko si omenil, pol dobro poznam. Ki je pri kinu Šiška gredo ven, ki je pridel not, pa ne znam za kinu Šiška, še za marsikero drugo venijo, tudi večji, v Dunaju, Berlino, ker tudi na koncerte no, občasno hodim, če je tak men zanimiv in je tak da pol, če se že kupil karto. Ampak to so bo zdaj vse neke pozitivne izkušnje, Julija Adlešič, vse to, kaj pa te negativne izkušnje, ja mislim? Ja, Bill Murray. Ok, Bill Murray. Bill Murray je, ampak on res velja za enega izmed najbolj tako res, neprijaznih, nedostopnih, čudnih zvezdnikov in tudi zdaj ima probleme, so ga, pri zadnjem filmu so ga celo odpustili, ker je bilo toliko prijav kar strani. Zanimiv, se ti upravičujem, ker sem te prekinul, ker on velja za res toliko bizarnega, da se pojavlja na porokah, da pač dela bizarne zadeve. Imam dobre in slabe izkušnje z njim, ampak slaba izkušnja je pač, če je slabe volje, on slabe volje, recimo, dobesedno me je rekel, fuck Slovenija. Prej je bil pa, ne vem, par mesecev nazaj je bil pa v Sloveniji, pa tu vsem vrit lezo, ker je tisto svojo vodko, mislim, da je viski, ne, mislim, da je vodka, promovira v Sloveniji in je po Ljubljani vsem vrit lezo, tako se je rekel, se vozo tam z nekimi naključnimi ljudmi po trgu v Ljubljani z nekim kolesom starodobnim. Ampak drugač pa zna biti ful nesramen, res, sem že doživel kot tako otroka, ki čaka tam na avtogram, tako zdisal oziroma užalo, da si biš že, kaj s tamo, stari, dej. To je zanimivo, ja. Mislim, res, meni je to fuz zanimivo, ker sem res te zgodbe prebiral, če bilo ni ima ta renome, da je toliko nenavaden, da se zgodi, da se pojavi na poroki kar tvoji. To v bistvu sam govori o tem, da zvezdniki so pač... Ja. Samo zvezdniki so pa glih isto... Ljudi. Vs repertoar ljudi, kot običajno. Mislim, kako govorim? Glavno, tudi zvezdniki so samo ljudje. Tudi v negativnem smislu. Tako, definitivno in so slabe volje, imajo slab dan. Ampak pač pri tem, kar večkrat rečem, da pač jaz grem na te filmske festivale in oni na filmskih festivalih
prodajo svoje filme, če se grdo izrazimo, tudi če niso komercialni filmi, jih prodajo. Namen festivalu je, da mi novinari dobro pišemo o njih in pol, da prideš na konferenco, se ne želiš pogovarjati z novinarji, ne odgovarjaš na vprašanja, nočeš, da te fotografirajo. Je ekvivalentno recimo tega, da bi se prodajalka v kjerkoli prodajalni ali pa uslužbenka v banki ali pa na pošti pač odločila, ker je slabe volje, da ona pa ne bo. Denarja štena danes, ona ne bo. Interakcija imela z kupci, ker igrajo na živce. Kar ni nič nenavadnega v trgovinah danes. To da mogoče, se je že zgodilo. In se pravi, če pišeš o filmih, kakšna možda zadaj napišeš kaj o nama, kakšen film? Pa... Ma, je možno, možno tudi, da vrnem, pa naredimo mi intervju kak, za katerega od mojih kanalov. Vse je možno. Definitivno pa mislim, kako boste imela kaj... Hočem ti sam, sorry, kaj te pripravim. Zdaj, dobil boš podpis. Se mi zdi, je to minimalna stvar, ki si zaslužila. To je na koncu. Ja. Še pravi ga pa je za neki izkoristil. Pa hoče samo, da zaključim misel, je to, da če že dobiš podpis, moraš tudi nekaj napisati onako. Ja, to je definitivno. To. Jaz bi pa za na konc bil malo jaz egoist. No daj. Zdaj, bližo se konc tedna. Bomo doma pred televizijam, vlekli bomo te filme z ne vem kje. Kaj hudiča, kaj priporočaš? Kaj dobro? Jaz recimo, da ti povem, jaz zelo težko najdem filme. Tak, kjer film bi meni všeč? Tep. Shutter Island mi zdaj pride na misel. Okay. No, pa ti lahko kar naprej priporočam. Nov film od Martina Scorsese. Sem ti za ta vikend sprašuješ, ne? Ta vikend mislim... še ne bo išel. Ampak nov film od Martina Scorsese je res priporočam. The Killers of the Flower Moon, oziroma slovenski naslov je, če se ne motim, Morilci cvetne lune. Ne, se pravi, ni še zuni, ampak prihaja, kljub temu, da je v bistvu Apple TV Plus film, prihaja v kinematografe v Sloveniji, tudi moje, in sicer v oktobru. Sem ga pa videl na svetovni premieri v Cannes in iskreno priporočam, en izmed boljših filmov letošnjega leta in res Martin Scorsese še v formi, drugače igrata pa Leonardo DiCaprio pa Robert De Niro. To vem. Odlično, oktobra gledam. Še zdaj se pravi? Ne, hotel sem reči, če mi da narediva izlet v neko Bistrico ali pa nekaj pogreba pogledati, ja. Vabim, ta film? Vedno. Ja. Deal. Spomen nas oktobra, ko bo tudi pride, malo lažje dihal. Se, ja, bi ti gledal? Se pravi, ta film bi šel gledal. Se pravi, odpovem De Niro pa DiCaprio, ki sicer smo že z njim zmenjali. Se so podobna DiCaprio, De Niro. Mislim, da sta dobra zamenjava. Tako da. Super, lahko. Scorsese mogoče lahko pride, ne? Predvsem cenejša. To bo res. Scorsese mogoče lahko pride. Naj pride. Naj pride. DiCaprio pa De Niro pa. Zdaj ste slušali, ampak jaz jih spuh ne obvestil. Mislim, da obligatorno gledata, poslušata podcast in sta zdaj dojela. Da, Leonardo pa še, da, bom pa. Samo pa rekel. Kaj pa bi ti radi gledal? Jaz sem pa fan, ja, se obračujem, mikrofon mi pada, fan komedij, všeč mi je, mislim, komedija, ki jo velikrat lahko pogledam, je Hot Fuzz. O, super. Ja, prav s tem, daj še enkrat reči. Hot Fuzz. Okay. Kaj je že vroča polica? Nekaj tako. A veš, da zanimivo, še čist kratka, da v bistvu logotipu, mislim, ni logotip, sem pač en selfie, ki sem ga dal za logotip in je pač ostal logotip od pač Matejo filmu, tako in drugače je Edgar Wright, yeah, ki je režiser in scenarist. Ja, Edgar Wright, ja. Kaj pa ne on gleda? Ja, ki tako... Ja, mislim, Edgar Wright zdaj res imel dobene komedije že nekaj časa, na zadnje imel grozljivko Sinoči v Sohu. So šla skup gledati, spomniš? Kako se vam je zdjela? Ja, mi smo šli. Kva? Jaz ti pa najne partnerki. Sinoči v Sohu. Gledati un film, pač neke punce, ki podoživlja neko drugo življenje, neke druge ženske. Ugotovijo, da... ne bomo spojnali. Smejno spojljati, no, ampak dogaja se tako, ful je v bistvu tak bizaren. Všeč mi je bil, mislim, da bi tebi zelo všeč. Samo feeling imam, da mi bi všeč. Meni ni bil najbolj všeč, ampak tebi bi bil všeč. No, ker Edgar Wright, to je pač njegov zadnj, ampak je pa ful duhovit, v bistvu ni bil njegov zadnj, evo. Posnajo še en dokumentarec in sicer The Sparks Brothers. To je pa v bistvu poznata Sparks. To je glasbena skupina, to je... Ko je zelo visoko pojejo. Ja? Poznaš dejansko? Ja. Neverjetno. This town ain't big enough for the both of us. Noro, ker to je res noro, ker ona dva sama zase pravita, mislim sama zase, v tem dokumentarcu, to je verjetno Edgar rekel, ne ona dva,
da sta najbolj vpliven in najbolj znan band, ki ga doben ne pozna. Poznam samo ta komad, ampak šta je? In dejansko ta dokumentarec je v bistvu ful zabaven. Res ful zabaven, se pravi The Sparks Brothers. In tudi ga jaz ga gledal, ne sam. In okay. ga priporočam, lahko najdete ga tudi na Amazon Prime recimo, pa tudi ki je druge, ampak na Amazon Prime, pa tudi na DVD, še na Blu-rayu. Ampak kaj bistvo je, da je res zelo duhovit in informativen in tako posnet, da ga lahko dejansko gledajo, bi jaz rekel, tudi take, ki spoh nimajo pojma, kdo so Sparksi, niti nimajo namena, kdajkoli Sparksov poslušali. In bojo se zabavali, bojo ganjeni, bojo preživeli kvalitetno, res. Hvala za te... Hvala in definitivno ideje. Te jaz še vprašam, kdaj za... Zakršen svet. In tudi gledalci, če ne boste nikoli, mislim, če ne veste, pač nekaj vam je všeč, pa ne veste, če obstaja še kakšna alternativa. Ne može ga kar ponuditi. Pejte, ne, ne njega, ne njega, ampak pejte pogledati Mateja Patlaka, njegovo, njegov sej, Facebook page, Matej v filmu. Z veseljem, mislim res, če bi kjer napiše v komentar pač, tega videa. Sam res. Tako, z veseljem odgovorim. Napište, kaj vam bo dal še kakšen predlog. Z veseljem dam kakšen predlog. Tako. A pa tudi, če vas sam zanima, kdaj kjer film pride, recimo, da ste zmedeni in ne veste, kdaj pride nov Napoleon. Ja, jaz sem. Številka njegova bo. No, Napoleon pa pride decembra. A, skrati decembra. Točno se, ja. Tako. Matej, mislim, ful hvala, ful je bo dober. Jaz upam, da se še kdaj vrneš, pa da mu še kakšno rekel. In seveda, če boš kadarkoli potreboval najno vseče prisotnost na kakšnem tvojem festivalu, pa to bo se odzvala. Za nek manjši prispevek. Manjši honorarček. Tako, tako da zdaj pa daj do Almajco, da se ti podpišem. Ej, hvala, ker ste bili z nami. Pejte res pogledati, Matej Patlak, se pravi, kjer kino imaš na čez? Kino Slovenska Bistrica, kino Rogaška, kino Brežice, pa občasno imamo tudi projekcije v kino Sevnica oziroma kino Šentjur. Tako. Gač pa Facebook page, Matej Patlak, oziroma Matej v filmu in tako, še več. Matej v filmu, tako in drugače. In drugače. Pa kva imamo še kaj taga? Imam tudi YouTube kanal, ki sicer ni tako aktivno, ampak ga boste spoznali, če boste komentirali, ki me pač skozi njega odgovarjal. Ja, tudi spodaj linki. Ja. Ej, ne se postavljati, subscribe-ati, lajkati, kaj napišite v komentar. Pogledajte zdaj ta crazy video o podpisih. In se vidimo. Ajde. Čau. Ok, Jure, kva bomo zdaj naredil? Lej, najdel sem v garaži original torbo, v kateri imamo original rekvizite iz snemanja Gozdne. Ok. Smrdi po vlagi, tako da definitivno je original. In ko boš, apeliram, da pogledaš do konca Gozdno, boš videl, da je tam velik, da je ena od osrednjih tem cigaret. In to sta dva od cigaretov, ki jih je glavni igralec jaz uporabljal. V čisto originalni škatlici za učala. Marek, hvala, ko pomagaš. Tako da, evo, tole ti podarjava. Hvala. In se ti na to tudi... zdaj pa, evo, jaz sem se testiral, tako da pišejo vsi. Zdaj pa morda sama, ne bomo pomagal, ker sem profesionalic, oceniti, katera barva, to je, se pravi, ta lasta modra, ta je zlata, ta je pa srebrn, bi najbolj harmonirala in ki je podpisala, to je vse pomembno. Drugačno naredim samo črto, ampak danes je moj dober dan in tako. Sem poskušal podpisati. Za... Matej. Kako se to napiše? Ja, Matej.